Občina Beltinci je v sredo 29. maja opravila 13. redno sejo občinskega sveta. Na seji, ki je vsebovala kar 12 točk, so članice in člani sveta odobrili sofinanciranje nadstandardnih zaposlitev v podružnični osnovni šoli Dokležovje in podali soglasje k novi sistematizaciji delovnih mest vrtca Beltinci. Obravnavali so elaborata o zbiranju komunalnih odpadkov in o skrbi s pitno vodo ter sprejeli letni program športa in finančne spodbude za razvoj podjetništva v občini. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, lepo pozdravljeni na 13. redni seji občinskega sveta občine Beltinci. Ugotavljam, da vas je prisotnih 14 članov, tako da smo sklepčni. Za našo sejo sta upravičila svojo odsotnost Franc Kovač in pa Miran Mavčec, Dejan Klemenčič, Jože Frčak in pa Primož Ozmec bodo pa 10-15 minut zamudili in se bodo pridružili. Kar se tiče 13. redne seje, je predlagali naslednji dnevni red in sicer 12 točk in po vrsti je točka 1, sprejem zapisnika 12. redne seje in realizacijo sklepov 12. redne seje občinskega sveta občine Beltinci, točka 2 kadrovske zadeve in sicer 2a ugotovitev prenehanju mandata članov odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti in imenovanje nadomestnega člana odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti pri občinskem svetu občine Beltinci, 2b imenovanje članov sveta zavoda javni zavod za turizem, kulturo in šport Beltinci, točka 3 odobritev sofinanciranja nadstandardnih zaposlitev v podružnični osnovni šoli Dokležovje v šolskem letu 2024-2025, točka 4 podaja soglasje k predlogu oblikovanja oddelkov in k potrebnemu številu kadra ter sistemizaciji delovnih mest v vrtcu Beltinci za šolsko leto 2024-2025. Točka 5 obravnava in sprejme elaborata o oblikovanju cene izvajanja obvezne občinske gospodarske javne službe, zbiranje določenih vrst komunalnih odpadkov v občini Beltinci za leto 2024, sporočilo modelu za leto 2023 in potrditev novih cen. Točka 6 obravnava in sprejem sklepa o sprejemu elaborata o oblikovanju cene storitev gospodarske javne službe oskrbe s pitno vodo v občini Beltinci in subvencije cene uporabe javne infrastrukture omrežnine. Točka 7 obravnava in sprejem odloka o dodeljevanju proračunskih sredstev za razvoj podjetništva v občini Beltinci. Točka 8 obravnava in sprejem programa ukrepov za dodeljevanje finančnih spodbud za razvoj podjetništva v občini Beltinci za leto 2024. Točka 9 sprejem sklepov o imenovanju komisije za pospeševanje podjetništva, zaposlovanja in usposabljanje v občini Beltinci. Točka 10 obravnava in sprejem letnega programa športa občine Beltinci za leto 2024. Točka 11 pobude in vprašanja člana občinskega sveta občine Beltinci in točka 12 poročilo župana o pomembnejših dogajanj v občini Beltinci. Bi kdo razpravljal okrog vsebine dnevnega reda najprej v skladu seveda s poslovnikom, katero točko dodal, če ni razprave okrog dnevnega reda, potem zaključujem z razpravo. Dodajam samo še, da so na današnjo sejo vabljeni seveda tudi direktor občinske uprave, predsednik nadzornega odbora, ravnateljica osnovne šole Bakovci, k točki seveda 3, potem ravnateljica vrtca Beltinci Martina Videna k točki 4 in pa direktorja najprej za Obermacher komunale k točki 5 in pa direktor vodovoda sistema B k točki 6. Prav tako je bilo gradivo posredovano predsednikom krajevnih skupnosti, vodjem političnih strank in list in pa seveda tudi mediji so bili seznanjeni o dnevnem redu in pa seveda o 13. redni seji. Prehajamo na glasovanje o vsebini dnevnega reda za 13. redno sejo. Prosim za prisotnost najprej. Hvala. Glasujemo, kdo je za predlagani dnevni red. Še s 15 glasovi, hvala lepa. Vsej ste se pridružila gospod Primož Ozmec in pa Jože Frčak, tako da se je število prisotnih članov povečalo na 16.
Prehajamo na prvo točko dnevnega reda in to je sprejem zapisnika 12. redne seje in realizacija sklepov 12. redne seje občinskega sveta občine Beltinci. 23. aprila smo sprejeli dnevni red in pa seveda potrdili sklepe od 107/8 do 116/8 in torej poleg sprejema samega dnevnega reda in pa zapisnikov prejšnje seje potrdili in se seznanili tudi s programom dela in finančno načrtom zdravstvenega doma Murska Sobota. Prav tako smo se seznanili z letnim poročilom osnovne šole Bakovci za podružnično osnovno šolo Dokležuje za lansko leto. Seznanili smo se z letnim poročilom pomurskih lekarn za leto 2024. Prav tako smo se seznanili in pa potrdili oziroma dali soglasje k programu dela in pri finančnemu načrtu za leto 2024 pomurskim lekarnam. Potrdili in sprejeli smo letno poročilo komunale oziroma komune Beltinci d.o.o. Razporedili čisti dobiček in pa nadzornemu svetu in poslovodstvu podelili razrešnico. Prav tako smo sprejeli odlok o dodeljevanju proračunskih sredstev za razvoj podjetništva in ga poslali v prvo obravnavo. Prav tako smo se seznanili s poročili in ugotovitvami nadzornega odbora in pa sprejeli tudi zaključni račun občine Beltinci za leto 2023 ter kot zadnjo točko sprejeli tudi še rebalans 1 proračuna občine Beltinci za leto 2024. Odpiram razpravo na samo vsebino zapisnika. Bi morda kdo kaj spremenil ali dodal, popravil? Če ne, potem zaključujem z razpravo in pa prehajamo na glasovanje, da se potrdi vsebina zapisnika prejšnje redne seje. Prosim za prisotnost. Hvala, glasujemo, kdo je za predlagan zapisnik v vsebini in obliki. Soglasno 16. Hvala. Zaključujemo točko 1 in pa prehajamo na točko 2, torej kadrovske zadeve. In sicer najprej točka 2a, ki govori o ugotovitvi in prenehanju mandata članu odbora za negospodarstvo in imenovanju nadomestnega člana. Glede na to, da se je predsednik komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanje opravičil, bi prosil člana komisije, gospoda Igora Adžiča, da na kratko predstavi stališče in pa sprejeti sklep na sami seji. Izvolite. Župan, hvala za besedo, vsi skupaj lepo pozdravljeni. Danes sem tudi v vlogi poročevalca od komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanje. Prav na podlagi situacije, ki je nastala z odsotnostjo ljudi, ki bi danes mogli poročati. Znamo, kaj je eden od članov, bom prav odbor za negospodarstvo, nažal preminil, zato je pač potrebno bilo razpisati nadomestnega člana in pa sprejeti ugotovitveni sklep, da pač preneha mandat in se imenuje nadomestni član. Sled sami tomu je bil sprejeti sklep številka 49, ki pravi, ugotovi se, da je dne 16.12.2023 zaradi smrti prenehalo članstvo v odboru za negospodarstvo in javne službe družbe dejavnosti občinskega sveta občine Beltinci gospodu Bojanu Žerdinu. Komisija za mandatno vprašanje o volitve in imenovanje predlaga član občinskega sveta občine Beltinci, da se za nadomestnega člana v odboru za negospodarstvo in javne službe družbene dejavnosti občinskega sveta občine Beltinci do konca mandata imenuje Matej Zavec, rojen 12.9.1975, izgančan 153, pošta Beltinci. Hvala lepa. Piram razpravo okrog 2a točke. Če je ni, potem zaključujem razpravo in pa prehajamo na glasovanje, torej predlog sklepa 1 in 2, da se najprej ugotovi, da je prenehalo članstvo in pa da se potem imenuje nadomestnega člana. Prosim za prisotnost. Hvala, glasujemo, kdo je za predlagan sklep oziroma dve točki sklepa. Hvala.
soglasno, 16. Prehajamo na 2B točko, in sicer imenovanje članov sveta zavoda, javni zavod za turizem, kulturo in šport. In ponovno prosim namestnika oziroma Igora Adžiča kot člana komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja, da predstavi dogajanje in pa seveda sprejete sklep. Kot veste, se v letošnje lete, v drugi polovici leta izteka mandat članom Zavoda za turizem, kulturo in šport, imenovanih v 11-članski svet Zavoda ZTKŠ Beltince, kjer ima občina Beltince 6 članov, to so predstavniki ustanoviteljice. Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanje sled samo temu izvedla povabilo oziroma razpis za imenovanje članov za novo mandatno obdobje. Komisija je pač izbrala na povabilo in tudi 6, bom pravo, predlogov je prišlo, 6 članov, 1 Aleš Poredoš iz Žakovec, 2 Jože Ferčak z Lipe 67A, 3 Igor Bakan z Gančan 92, Sebastian Rous iz Kocljevega naselja 17 Beltinci, William Horvat iz Sončne ulice 2 v Dokleževju in Franc Kovač iz Melinec 78. Sledi sklep številka 50, KMVVI predlaga občinskemu svetu občine Beltinci, da se svet zavoda ZTKŠ imenuje 6 članov predstavnikov ustanovitelja občine Beltinci, in sicer po predlogu, kot sem vam ga malo prej naštel. Hvala. Hvala, odpiramo razpravo. Če ni razprave, zaključujem in pa prehajamo na glasovanje o predstavnikih ustanoviteljice občine Beltinci v svetu zavoda, Zavoda za turizem, kulturo in šport. Prosim za prisotnost. Hvala, glasujemo, kdo je za predlagan sklep. Hvala, 15 glasovi za. Zaključujemo, glasovalo se je seveda v paketu in ne pa posameznikih, tako da je to tudi pomembno za dodate. Zaključujemo točko 2b in pa prehajamo na točko 3. To je odobritev sofinanciranja nadstandardnih zaposlitev v podružnični osnovni šoli Dokleževje za šolsko leto 2024-2025. Med nami je tudi ravnateljica, lepo pozdravljam. Tako da se je opravičila, potem pa bi prosil predsednik odbora za negospodarstvo in javne službe, družbenih dejavnosti Igora Adžiča, da pa sedaj kot predsednik odbora poda dogajanje in pa seveda sprejete sklepe. Najprej bi rad upravičil ravnateljico gospod Jožico Lukač, ker smo se na odbori zmenili, Tanja je podrobno predstavila, v bistvu to je tema, ki je ponavljajoča iz leta v leto, to je nadstandardne zaposlitve na osnovni šoli Bakovci, podružnična osnovna šola Dokleževja, kjer pač ministrstvo ne pokrivlja finančno vseh kadrovskih potreb za delovanje te šole. Vemo, ko ta šola se nekako prebuje, letos je za 1. september vpisanih 32 učencev, kar je 4 več, kot je bilo v preteklo šolsko leto, pomeni, ko šola, da še naprej delovala, občina zagotavlja neke materialne in kadrovske pogoje v smislu financiranja. Ta šola košta občino Beltinci na letni ravni malo nekaj pod 40 000 evrov, kadri 18 147 evrov, in kdo so te kadri? To gre za 10 ur tedensko dopolnitev en učitelj, kar predstavlja 45,45% njegove, kakoli bomo vzeli, tedenske ali mesečne ali letne obveze. In pa seveda 20% čistilke, ker je indeks sofinanciranja z 35% padel na 20, tako znesek financiranja nekoliko padel, kot sem povedal, je pa 18 147 evrov. To je tudi iz toga, bom pravil, iz te vsebine tudi vse. Sprejeli smo sklep
57/2024, ki pravi, odbor za negospodarstvo in javne službe družbene dejavnosti predlaga občinskemu svetu občine Beltince, da poda soglasje k sofinanciranju strani osnovne šole Bakovce Pož Dokležuvje predlaganih nadstandardnih zaposlitev podružnične osnovne šole Dokležuvje za šolsko leto 2024-2025. Pomišljaj, učitelj v kombiniranih oddelkov za drugi in tretji razred, 10 pedagoških ur na teden oziroma 45,45% delovne obveznosti in 0,20% delovne obveznosti čistilke. V proračunu za leto 2024 so sredstva zagotovljena, sredstva za leto 2025 pa bo potrebno zagotoviti proračunu za leto 2025, ki, kot znate, še ni sprejete. Hvala. Hvala lepa. Odpiramo razpravo okrog te točke. Mislim, da, kot je bilo povedano strani predsednika odbora za negospodarstvo, gre za ponavljajoče se dogajanje že vrsto let in prav je, da nekako sledimo temu, da tudi v podružnični šoli Dokležuvje omogočamo čim boljši standard in pa seveda čim boljšo oziroma čim bolj kakovostno opravo storitev za naše najmlajše, če ni razprave, potem zaključujem za razpravo in pa prehajamo na glasovanje. Sklep je zapisan zadaj in je identičen, kot je bil predstavljen tudi strani pristojnega odbora, tako da prosim za prisotnost najprej. V mestnem času se je pridružil tudi gospod Klemenčič, tako da nas je 17. Prosim, kdo je za? Predlagani sklep. Zaključujemo. Hvala lepa. 16 glasovi za sprejeto. Zaključujemo tretjo točko, potem pa prehajamo na četrto točko, to pa je podaja soglasja predlogu oblikovanja oddelkov in k potrebnemu številu kadra ter sistemizaciji delovnih mest v vrtcu Beltinci za šolsko leto 2024-2025, tukaj pa je prisotna ravnateljica vrtca in prosim za podajo in pa za sebino omenjenega gradiva, izvolim. Ja, hvala za besedo. Lep pozdrav vsem zbranim. Mi smo v februarju in marcu opravili reden vpis otrok novincev za šolsko leto 2024-2025. In sicer ob oddaji gradiva smo imeli podatek, da smo na novo vpisali 36 otrok, v šolo jih odhaja 59, skupaj jih predvidevamo za prvi deveti 271. Do danes so se te številke že nekoliko spremenile, ker smo imeli že tudi nekaj dodatnih rednih vpisov, pa nekaj dodatnih evidenčnih vpisov, torej tistih otrok, ki pridajo med letom, ker 1.9. še ne izpolnjujejo pogoja za vključitev, torej še niso dovolj stari. Torej na dan oddaje gradiva smo imeli že tudi 16 evidenčno vpisanih otrok. Na podlagi pravilnika, ki določa normative za dejavnost predšolske vzgoje, smo oblikovali 16,5 oddelkov, kar je en oddelek manj kot v tem šolskem letu, ki se izteka. Po enotah smo v enoti Beltinci oblikovali 7 oddelkov, 3 so oddelki prvega starostnega obdobja in 4 oddelki drugega starostnega obdobja. V enoti Dokležovje smo iz 2 oddelkov uspeli oblikovati le en oddelek in pol, in sicer en kombinirani oddelek in pa en oddelek drugega starostnega obdobja, ki je polovični. Težava je v tem, da imamo v Dokležovje vključenih samo 4 otroke prvega starostnega obdobja. V enoti Gančani ostaja situacija nespremenjena, 3 oddelki, eden je prvo starostno obdobje, eden je drugo starostno obdobje in en kombinirani oddelek. V enoti Ižakovci 2 oddelka, prvo in drugo starostno obdobje, v enoti Lipovci pa 2 oddelka, en kombinirani in pa en oddelek drugega starostnega obdobja in pa v enoti Melinci en kombinirani oddelek. Tam se nam je tudi iz dosedanjih 1,5 so se oddelki skrčili na samo enega. Skupaj smo torej oblikovali v celotnem zavodu 5 oddelkov prvega starostnega obdobja, 4 kombinirane in pa 7,5 oddelkov drugega starostnega obdobja.
Najprej smo upoštevali seveda želja staršev, da vključijo otroke v tiste enote, kjer pač živijo, kjer, kamor pač želijo. To se nam je tudi izšlo, ker smo takrat razpolagali z dovolj prostimi mesti, tako da ni bilo potrebno imenovati komisije, ki bi odločala o tem, kateri otrok bo prednostno sprejet v katero enoto. V vseh oddelkih, kot smo zapisali v gradivu, prosimo za sprejetje fleksibilnega normativa, tako da lahko to, pač, to pristojnost občina ustanoviteljica ima, da lahko oddelke napolnimo do normativa in dodatno sprejmemo še dva otroka. Skupno bomo v teh oddelkih, ki sem jih naštela, potrebovali 37,5 delovnega mesta strokovnih delavcev, to je 17 vzgojiteljic in 20,5 delovnega mesta pomočnice vzgojiteljice, ker v polovičnem oddelku vzgojno delo izvaja vzgojiteljica sama brez pomočnice. Zapisala sem, da sistemizacija, če pogledate številke, nekoliko odstopa od dejanskega izračuna, vendar pa iz razlogov, ki sem jih tudi navedla v gradivu, s tem izračunom nikakor ne moremo našega dela izvajati. Govorim o zakonsko določeni sočasnosti, ki jo moramo zagotavljati v oddelkih, o upoštevanju odpiralnih časov vseh enot, ki so nekje od 5:30 do 4, nekje od 6 do 4 oziroma 3:30. Zaradi lokacij, se pravi na 6 lokacijah, kjer delujemo in da so oddelki prvega starostnega obdobja razporejeni na 3 lokacijah in pa v skladu s kolektivno pogodbo, moramo starejšim delavcem zagotavljati tedensko 2 ure dela izven oddelka, se pravi v tistem času opravlja drugo delo. In glede na starostno strukturo naših zaposlenih, v naslednjem šolskem letu bomo zaposlovali 12 takšnih delavk. Torej vsaka tedensko 2 ure dela neposredno delo v oddelku manj, to je 24 ur. S tem bomo torej vse to, kar sem naštela, bomo pokrivali tisto, kar odstopa od sistemizacije. Ostala delovna mesta v deležu 14,6 zaposlenih, delovno mesto ravnateljice, svetovalnega delavca, organizatorja prehrane in zdravstveno-higijenskega režima, računovodja, poslovni sekretar, delavci v kuhinji, pralnici, čistilci, vzdrževalec računalniške opreme in pa hišnik. Vsa ta delovna mesta, ki sem jih naštela, znesejo skupaj 52,1 delovnega mesta in so v celoti financirane iz ekonomske cene. Izven ekonomske cene smo do sedaj zaposlovali 3 spremljevalce otrokom s posebnimi potrebami. Teh potreb z novim šolskim letom ne bo, oziroma v enem primeru, če bo, bomo to pokrivali z strokovnim kadrom. Vsako leto je za te otroke s posebnimi potrebami, torej občina krila izven ekonomske cene spremljevalce. Poleg tega pa tudi dodatno strokovno pomoč, ki so jo izvajali mobilni specialni pedagogi iz osnovne šole 4 Murska Sobota. Zakonodaja na tem področju se je spremenila in sicer pravilnik že od lanskega šolskega leta daje možnost, da zaposlimo vzgojitelja za zgodnjo obravnavo, ki bo delal z otroki s posebnimi potrebami in ki bo celostno pomagal tudi družinam, ki to pomoč potrebujejo. Zato predlagamo zaposlitev vzgojitelja za zgodnjo obravnavo. Na 15 oddelkov pripada 1 delovno mesto. Poleg tega smo v sistemizacijo zapisali tudi delovno mesto romskega pomočnika v deležu 0,5, ampak to delovno mesto je v celoti sistemizirano strani Ministrstva za vzgojo in izobraževanje. Če povzamem, tam smo napisali povzetek predlogov, predlagamo torej fleksibilni normativ, za plus 2 otroka v vseh 17 oziroma 16 pa pol oddelkih. Potem prosimo za potrditev predloga oblikovanih oddelkov in potrebnega kadra v višini 52,1 delovnega mesta, potem vzgojitelja za zgodnjo obravnavo in pa glede na situacijo, ki se je tudi že zdaj dogajala v tem času po oddaji gradiva in za katero vemo, da vsako leto se dogaja, torej to, da starši pridejo na vpis po zaključenem rednem vpisu, glede na število evidenčnih vpisov in pa glede na izjemno nizko število prostih mest v tem novem šolskem letu, smo podali še predlog številka 3, da vas prosimo, da nam potrdite oziroma date soglasje, da lahko med letom odpremo dodatni oddelek, po potrebi polovični, vkolikor bi bilo otrok toliko, da bi presegli to mejo, pa tudi celi oddelek. In pa v tem primeru, v primeru polovičnega oddelka bi rabili
dodatno eno vzgojiteljico, če bi se pa razširil oddelek na celega, pa potem še eno pa pol pomočnico vzgojiteljice. Toliko o sistemizaciji. Če dovolite, samo še izkoristim priložnost. V ponedeljek pripravlja vrtec Beltinci zaključno prireditev vseh enot. Včeraj smo jo planirali, pa žal nam je vreme zagodlo in smo jo prestavili na ponedeljek. Vkolikor nam bo spet vreme nagajalo, jo bomo še enkrat prestavili. Pripravili smo malo Bibino mesto oziroma Bibin varaž, kot smo ga poimenovali, tako da lepo vabljeni, da se nam pridružite. Hvala. Hvala. Prosim še predsednika odbora za negospodarstvo, ki najbolj pozna pot do Prižnice. Ponovno Igor, izvole. Za nekaj časa te po toj točki mir zmenov. Na 10. redni seji se je odbor seznanil z, bom prav podrobno razlagal tudi s kakšnim dodatnim vprašanjem predstavitve, kaj je danes predstavila ravnateljica. V času nastanka gradiva, bom povedal, je, kar se tiče števila vpisa otrok v vrtec, zgledala že rahlo dramatična. Posebej se je to nanašalo na vrtec v Melinci, kajte, kot je povedala, 59 otrok odhaja v šolo, 36 je bilo vpisano, nekaj evidenčnih, to je pomenilo zmanjšanje števila otrok vrtce za 23 na 271. Ob takratni cifri 16 evidenčno vpisanje, danes je ta številka povsem drugačna, ker se skoraj število odhajajočih in pa število na novo vpisanih otrok izenačujeta, kar pomeni tudi, bom pravo, neko bolj ekonomično delovanje vrtca, kajti naša kapaciteta vrtca je 303 otroke, občina vedno plačuje polno kapaciteto, starši, ekonomska cena ni oblikovana na puno kapaciteto, ampak na dejansko število otrok vrtce, kajti pomeni, ka starši, bom prav, da ekonomske cene naspram občini na enoto, na enega otroka plačujejo indeksirano nekaj manj. Kaj vseeno pomeni? Kot je ravnateljica povedala, nimamo treh otrok s posebnimi potrebami, kar generira tri zaposlene manj, približno 60 tisoč evrov manj. Se veselimo, ko so vsi otroci vpisani, bom pravo, zdravi ali bolj zdravi. In pa seveda eden oddelek manj v začetni fazi pomeni tudi 16,5 oddelkov naspram obstoječem šolskem letu, ker smo imeli 17,5 oddelkov, vendar si občina v sklepe pridržuje pravico in že vnaprej daje možnost z sklepom, vkolikor ga danes sprejmemo vsi skupaj, ko odpremo ali polovični ali pa celi oddelek, pri polovični oddelki, da to bom pravo zahteva za eno dodatno zaposleno, pri celi oddelki pa ena pa pol zaposlena, kajti takrat ena vzgojiteljica pa ena pomočnica, polovička vzgojiteljice. Bom prav, mi to ne gledamo skozi neki strošek, ampak se vedno večjemu številu otrok vrtce veselimo, kajti to pomeni, ko smo neka sredina, kjer je, bom pravo, nataliteta večja od mortalitete in to se tudi občina želi, kot je župan 2-3 leta nazaj tudi povedal, mogoče tudi težnjo, ko bomo jednog mestna občina. Sled vsemi tome smo sprejeli sklep 58/2024, ki pravi odbor za negospodarstvo in javne službe družbene dejavnosti predlaga občinskemu svetu občine Beltinci, da sprejme sklep o povečanju normativu plus 2 v vseh 17 oddelkih vrtca Beltinci. Odbor za negospodarstvo in javne službe družbene dejavnosti predlaga občinskemu svetu občine Beltinci, da poda soglasje k predlogu oblikovanja oddelkov in k potrebnemu številu kadra ter k sistemizaciji delovnih mest v javno vzgojno izobraževalnem zavodu vrtec Beltinci za šolsko leto 2024-2025 in sicer za 52,125 sistemiziranih delovnih mest. Odbor za negospodarstvo in javne službe družbene dejavnosti predlaga občinskemu svetu občine Beltinci, da poda soglasje za odprtje dodatnega oddelka v šolskem letu 2024-2025, vkolikor se bo tekom leta izkazala dejanska potreba. V primeru odprtja potolovičnega oddelka med letom se bo sistemizacija dodatno povečala za eno delovno mesto vzgojiteljice, vkolikor se bo rešili na rednega, pa še za 1,5 delovnega mesta pomočnika vzgojitelja. Bom prav ta manjši vpis na dan nastanka gradiva je posledično, bom pravo, v
statističnih podatkih nižal število zaposlenih, lani 56,125, letos na 52,125. Toga se nikakor ne veselimo, da ljudje bom prav na neki način za določene ali pa za daljše časovno obdobje znižajo, zgubljajo službe, vendar bom pravo naravni priraste kaže, ker se ta situacija v naslednjih letih pobokšala in bomo se verjetno vrnili na raven, kot smo imeli minula leta. Hvala lepa. Prehajamo na razpravo o predlagani sistemizaciji in pa seveda oblikovanju oddelkov in pa potrebnem številu kadra. Morda bi ravnateljico samo dopolnil, sicer pravi, da se sam ni fajn hvalite, ampak Vrtec Beltinci je spet prejemnik nagrade, namreč Zeleni koraki, to je misija Zeleni koraki, vseslovenski projekt za spodbujanje trajnostne mobilnosti, je Vrtec Beltinci eden izmed prejemnikov nagrade, tako da čestitke tudi z strani župana in pa seveda verjamem do vseh vas. V tej nekako nagradni misiji je sodelovalo 42 slovenskih vrtcev, osnovnih šol in srednjih in pa fakultet, čez 1260 otrok, tako da to tudi nakazuje na to, da v vrtcu Beltinci vsi težijo in pa težimo k temu, da se obnašam čim bolj trajnostno, čim bolj zeleno in pa seveda čim bolj tako, kot nekako bi se ali pa se zahteva, da bomo ohranjali ta planet tudi za te najmlajše v čim boljši kondiciji. Pri njih pa seveda privzgajamo že od najmanjšega naprej tudi pravilno obnašanje, pravilno vzgojo in verjamem, da se bo na dolgi rok ali pa da bodo na dolgi rok take in podobne akcije obrodile sadove. Če ni razprave, potem zaključujem z razpravo pri tej točki in pa prehajamo na glasovanje o predlogu sklepa. Sklep je zapisan, seveda govori najprej o povečanem normativu, potem pa tudi o podaji soglasja. Prosim za prisotnost. Seveda dodajam, da se gospod Aleš Poredoš je izločil tako z razprave kot glasovanje zaradi konflikta interesov. Glasujemo, kdo je za. 16 glasov je za soglasno, hvala lepa. Zaključujemo četrto točko, gospa ravnateljica, hvala lepa. Lep dan še naprej. In pa prehajamo na peto točko, in sicer to je obravnava in sprejem elaborata o oblikovanju cene izvajanja obvezne občinske gospodarske javne službe, zbiranje določenih vrst komunalnih odpadkov v občini Beltinci, za leto 2024 s poročilom modelu za leto 2023 in pa seveda potrditev novih cen. Med nami je direktor gospod Drago Dervarič in prosim za podajo gradiva oziroma opis stanja in pa seveda, kaj to stanje pomeni potem na koncu številkah. Izvolite. Hvala lepa, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Jaz številki iz elaborata ne bi ponavljal, ker gradivo ste dobili, ste si lahko prebrali. Za lažje odločenje in boljšo sliko bi vam podal par poudarkov gospodarnega ravnanja z odpadki za občino Beltinci iz preteklega leta oziroma preteklih obdobij. Od leta 2018 do lani smo količino mešanih komunalnih odpadkov v občini Beltinci zmanjšali za 8%, količina ločeno zbranih bioloških odpadkov se je povečala v istem obdobju za 61% in posledično je bil v lanskem letu delež ločeno zbranih 54%. Seveda, potencial za izboljšave še obstaja, ugotavljamo ga skozi sortirne analize mešanih komunalnih odpadkov, ki smo jih kot izvajalec gospodarske javne službe zbiranja dolžni izvajati in potem tudi poročati ministrstvu. Zadnja taka analiza nam kaže, da je bilo med mešanimi komunalnimi odpadki 3% papirja oziroma papirne frakcije, 34% bioloških odpadkov in 4% plastike. Na nek način vidimo, da potencial obstaja. Mi smo naredili konec lanskega leta oziroma začetku letošnjega leta ene izračune za vseh naših 17 občin, kjer je delež napačno odvrženih odpadkov v črni zabojnik nekaj čez 50%. Če bi
te odpadke vzeli ven, bi na nek način prihranili cirka 4700 ton sekundarnih surovin. Prihranili bi 850 tisoč evrov oziroma nekje 34 evrov poprečju letno na gospodinstvo, kar pomeni, da bi lahko strošek ravnanja z odpadki, se pravi zbiranja, obdelave in odlaganja, znižali za 15%. Standard, ki je trenutno veljavi v občini, je ustrezen. Konc leta lanskega smo imeli inštaliranih 2412 zabojnikov za mešano komunalne odpadke, 1291 oziroma 54% zabojnikov za ločeno zbiranje papirja, 714 zabojnikov oziroma 30% za ločeno zbiranje bioloških odpadkov in pa 761 zabojnikov oziroma 32% za ločeno zbiranje steklene embalaže. Kaj nam kažejo številke za lansko leto? Dejstvo je, da je obdobje stabilnega gospodarstva mimo in da se moramo navaditi na spremembe, ki se vsakoletno dogajajo, tudi lansko leto so se. Na področju komunalnih odpadkov smo zaračunali, bo malce zaokroževal za lažje razumevanje, 276 tisoč evrov, dejanskih stroškov je bilo 327 tisoč, to pomeni, da je bilo razlike 51 tisoč evrov oziroma nekritih stroškov višini 51 tisoč evrov. Na področju ločenega zbiranja bioloških odpadkov smo zaračunali 83 tisoč 500, dejanskih stroškov je bilo 89 tisoč 500 oziroma nekritih stroški so nastali v višini 6 tisoč evrov. V skladu z predpisi smo naredili poračun za lansko leto, izdelali predračun za letošnje leto, ugotovljeno razliko lanskega leta vnesli v izračune in pripravili elaborat, ki ste ga dobili tudi kot gradivo. Kje so razlogi, glavni razlogi za spremembo cene? En razlog je v dvigu plač. Država je lansko leto in letošnje leto plače dvignila za 16,2%. Če vemo, da je v strukturi stroškov javne službe nekje 30% strošek dela, pomeni to 4,9% dvig zgolj in samo iz tega naslova. Posledično so višji tudi stroški storitev, kajti tudi drugim izvajalcem so se dvignili stroški dela, ki so to prenesli v ceno. Višji je strošek zavarovanja, višji so poštni stroški in pa seveda pri ločenem zbiranju bioloških odpadkov je vplivalo na višjo ceno tudi višja cena obdelave bioloških odpadkov. Kaj prinaša nova cena? Jaz vam teh številk v evrih na kilogram ne bi bral, saj ste si jih sami prebrali. Pri komunalnih odpadkih imamo dvig v višini 2,7%. Kaj to konkretno pomeni? Zelo plastično bom povedal, če poprečno vaše gospodinstvo v mesecu marcu plačalo za zbiranje 10 evrov, bi po novi ceni plačalo 10,27 evra oziroma 27 centov več. Kaj prinaša nova cena za ločeno zbiranje bioloških odpadkov? Cena je višja za 10,8%. Če poprečno gospodinstvo letos marca plačalo 7,71 evra, bi zdaj plačalo po novi ceni meseca marca 8,55 evrov oziroma 84 centov več. Občinskemu svetu občine Beltinci predlagamo potrditev novih cen zbiranja komunalnih in bioloških odpadkov. Na ta način boste zagotovili pokritje stroškov, na ta način boste zagotovili kakovostni servis za občane in pa seveda zdravo okolje. Toliko na kratko z moje strani, kolikor so kakršnakoli odprta vprašanja, prosim na dan z besedo. Hvala. O tej tematiki je razpravila tudi odbor za gospodarstvo, predsednika ni in je zaprosil, če lahko samo na kratko povem, da tudi ta odbor je šel skozi gradivo in pa na koncu sprejel sklep, da se potrdi oziroma predlaga občinskemu svetu, da naj se potrdi elaborat oblikovanje cen. Odpiram razpravo okrog tega gradiva oziroma okrog elaborata. Gospod Bakan, izvolite. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, spoštovani svetniki, gospod Župan, spoštovani goste. Kako smo slišali gospoda direktora Zobermacher, je saj lepo povedal,
tudi številka, tudi elaboratu je lepo vse razloženo, kako in kaj. Zato ne bi jaz nič dosti kaj o tem razpravljal, ker tudi sam nisem neki ekonomist, ampak hočem obrazložiti svoj glas. Jaz osebno čutim drugače in bom glasoval proti temu. To pa predvsem zaradi, vem, da, kako je rekel gospod direktor, niso to neke enormne stroške oziroma zneske, ampak vsi vemo, da taka zviševanja, bolj ali manj velika ali majhna, niso glih priljubljena pri ljudeh in meni ves nalaga pač to, da bom glasoval proti temu. Hvala. Hvala lepa. Še kdo? Morda samo zaključujem razpravo, dodamo samo toliko, da morda opozorimo ponovno ljudi, da imajo možnost, ker se kar nekaj vprašanj pojavlja tudi na občinski upravi okrog volumnov. Volumni so zabojnik od 80 litrov naprej pri mešanih komunalnih odpadkih. Še vedno so tu in tam vprašanja okrog bioloških, tudi te stvari se lahko ali občinski upravi, predvsem pa na pisarni ali pa po telefonu ali pa preko maila za Obermacher komunale lahko naročijo. Še vedno je možno seveda tudi naročanje stekla oziroma zabojnikov za steklo, kajti tukaj smo slišali, da gre nekje pokrito za eno tretjino. Predvsem pa je potrebno dodati, da imamo odprt 6 dni v tednu naš zbirni center. To je po eni strani seveda luksus, ki ga večina občin v Sloveniji nima, po drugi strani pa, če smo zavedni do okolja, je tako prav in tudi količine, ki se zberejo v zbirnem centru, dokazujejo, da ljudje vseeno vse odločajo za to in res sortirajo. Bolj je težava s tistimi, ki mimo tega zbirnega centra odpeljajo odpadke vse drugam samo tja, kamor sodijo, tako da je pa potrebno seveda tudi na koncu povedati, da standard, ki ga imamo, je zelo dober. Sam sem več medijih že tudi sam povedal na koncu, da okrog, da radio debatiramo okrog cen javnih gospodarskih služb, se pravi pa naj se gre za zbiranje, obdelavo, odlaganje odpadkov ali pa okrog kanalizacije oziroma stroškov kanalizacije vodarine. In na koncu potegnemo črto, pa imamo na mesečni ravni, ne vem, 50-60 evrov ali pa 70 evrov to vrstni stroškov. Če pa pogledamo račune za telefonijo, internet in pa še kaj zraven, pa grejo tisti zneski krepko čez 100 evrov na mesec, pa nas ne boli. Tako tudi, ko se tisti dvigujejo, noben ne kritizira. Ko pa nekdo prije pa pove, da je potrebno pa pri gospodarskih javnih službah mu da za evro dva dvigniti stroške, pa je cel halo. Tudi tukaj je potrebno enkrat biti pošten sam do sebe, ali bomo živeli v čistem zdravem okolju, ali pa bomo vse te storitve naprtili še naprej občinskemu proračunu. Lahko se gremo tudi te igre, ampak potem ne prihajati z posameznih krajevnih skupnosti po denar za investiranje v takšne in drugačne na mene, tako da pravim, jaz še vedno smatram, da so cene tako, pa naj se gre sedaj tukaj pri tem elaboratu ali pa obdelavi, odlaganju in pa tudi pozneje pri kanalščini oziroma vodarini zmerne. Spomnimo se samo primera Italije, ko nekaj mesecev niso odvažali odpadkov, v kakšem so živeli ljudje in kako hitro se lahko obrne stvar, ko se do okolja obnašamo nerazumno, tako da toliko samo malo tudi bom prav vsem polagam potem tudi na dušu nazaj, da je potrebno imeti v obziru, da imamo zdravo, varno okolje in da seveda je prav tako in da ta standard, ki ga imamo, nadaljujemo z njim, kajti smo dober zgled za marsikoga. Na zadnje tri dni smo gostili delegacije iz 11 držav in vsi so pohvalili zgled občine in pa tudi vsi so pohvalili več ali manj izglede naših hiš, vsega ostalega, kako se pravi tudi občanke in občani skrbite za svoje hiše, za svoje okolico in pa predvsem za svoje okolje, tako da smo torej primer dobre prakse lahko hitro. Prehajamo na glasovanje in pa prosim najprej za prisotnost. Serenaj, kdo je za? Prosim.
15 za, 2 proti, hvala lepa, sklep je sprejet. Prehajamo na 6. točko, hvala lepa, direktor, za podano stališče. Prehajamo torej na 6. točko in gre za obravnavo in sprejem sklepa o sprejemu elaborata oblikovanja cene storitev gospodarske javne službe, oskrbe s pitno vodo v občini Beltinci in pa subvencije cene uporabe javne infrastrukture, omrežnine. Med nami je direktor vodovod sistema B. Gospod Zver, izvolite, predstavite še tudi vi ta elaborat. Hvala, gospod župan, lep pozdrav vsem prisotnim. Pred vami je elaborat oblikovanju cene storitev obvezne gospodarske javne službe oskrba s pitno vodo v občini Beltinci. Pri sami razlagi bom zaradi lažjega razumevanja nekatere zneske tudi zaokrožil. Iz primerjave stroškov na osnovi elaborata iz leta 2023 in pa dejansko realiziranih stroškov je razvidno, da je obseg stroškov vodarine znašal 2,46 milijona evrov in je presegal načrtovani obseg po elaboratu za 164 tisoč evrov. Obvladovanje stroškov smo dosegali z dodatnimi prihodki upravljanja storitev in sicer upravljavskega nadzora v okviru projekta nadgradnja vodovoda sistema B višini 416 tisoč evrov, pri čemer so se neporabljena sredstva v 2023 namenila za znižanje lastne cene vodarine. Poslovno leto smo tako zaključili s simboličnimi 2000 nekaj evri dobička, ki je tudi poračunom v znesku vodarine v tem aktualnem elaboratu. Z namenom zagotavljanja objektivnih podlag za presojo upravičenih cen, predvsem z vidika ustanoviteljic oziroma občin, sodeluje javno podjetje v primerjalni analizi izvajanja obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja, ki jo izvaja Inštitut za javne službe pod okriljem Zbornice komunalnega gospodarstva Slovenije. Primerjalno analizo v letu 2022 je bilo vključenih 45 izvajalcev, ki izvajajo javno službo v 152 občinah v državi. Iz rezultatov analize izhaja, da sta za stroške izvajanja javne službe pomembna predvsem dva kriterija. To je gostota odjema oziroma ponder priključkov ali pa število priključkov na kilometer omrežja in pa količina odjema, pomeni prodana količina vode v kubičnih metrih na kilometer omrežja. Po kriteriju gostote odjema spada vodovod sistema B v najnižjo skupino, to je 1 do 30 faktorjev na kilometer omrežja. V tej skupini je poprečni strošek vodarine znašal v letu 2022 0,9811 evra na kubični meter. Po kriteriju količine odjema se vodovod sistema B uvršča prav tako v najnižjo skupino. Poprečni strošek vodarine v tej skupini pomeni do 3000 kubičnih metrov prodane vode na kilometer, pa je strošek vodarine 1,1293 evra na kubični meter. Vodovod sistema B stroški za leto 2022 0,715 evra na kubični meter dejansko je se uvrščal na zadnje oziroma ima najnižjo ceno v obeh skupinah. Realizirana prodaja vode v letu 2023 je bila nekaj manjša od načrtovane, predvsem zaradi zamika priključevanja novih naselij v sklopu projekta nadgradnja sistema B in to v občinah Cankova, Kuzma, Moravske Toplice in pa Rogaševci. V letu 2024 je predvidena prodaja pitne vode v višini 3,07 milijona kubičnih metrov. Načrtovani stroški vodarine znašajo 2,94 milijona evrov in so za 19% višji od realiziranih stroškov v letu 2023. Načrtovana lastna cena vodarine pa znaša 2,79 milijona evrov in je za 29% višja od realizirane v lanskem letu. Do razlike v dvigu skupnih stroškov vodarine in lastne cene pride zaradi spremembe oziroma zmanjšanje prihodkov iz naslova ostalih storitev, upravljavskega nadzora in pa poračuna dobička vodarine iz leta 2023, ki znižujejo lastno ceno vodarine. Predračunska vodarina, ki je enotna za vse občine, ustanoviteljice javnega podjetja znaša 0,9108 evra na kubični meter in je za 25% više od obstoječe potrjene vodarine 0,7259 evra na kubik.
Dvig je predvsem posledica dviga stroškov električne energije, dviga cen storitev podizvajalcev, povečanja stroškov zunanjih izvajalcev in pa dviga stroškov vodnih povračil. Podrobneje bi pojasnil dvig stroškov električne energije, ki predstavlja največji vpliv oziroma največji delež podražitev. Za obdobje od 1. februarja 2021 do 31. januarja 2024, pomeni za pretekla tri leta, smo imeli izredno ugodno ceno električne energije. Dobavitelj je bil HEP Energija, cena visoke tarife pa je znašala 69 evrov za megavatno uro. Kot veste sami, se je v obdobju od 2021-2022 zgodilo to, da se je trg električne energije praktično zelo spremenil. Pojavila so se visoka nihanja na borzi električne energije, zaradi česar so javna podjetja, ki so imela obvezo sklepati nove pogodbe, kar velike težave, na srečo smo se mi tega izognili. Prav tako pa so tudi v januarju 2023 bili napovedi stroke zelo slabe oziroma neobetajoče, kar se tiče gibanja cen. Na srečo se je v obdobju do marca 2023 nekako trg umiril, cene so se umirile, zato smo se s ciljem zagotavljanja stabilnih pogojev poslovanja javnega podjetja za letošnje leto odločili za pričetek postopka za izbiro izvajalca, sicer za krajše obdobje, pomeni 12 mesecev. Glede na preteklo gibanje cen storitev oziroma cen električne energije ter višino zamejitve stroškov električne energije strani države smo se odločili za podpis pogodbe z najugodnejšim ponudnikom na razpisu s Petrolom, cena visoke tarife pa je znašala 186 evrov za megavatno uro. V skladu z uredbo o pitni vodi je potrebno podati tudi, kot opažate verjetno na računih, sedaj ceno pitne vode v evrih na liter. Intenca zakonodajalca je verjetno tudi v tem, da sami uporabniki oziroma vsi sodelujoči nekako poskušamo dobiti primerjalni občutek, koliko za kakšen denar dobimo 1000 litrov vode iz pipe v primerjavi z vodo iz flaširano vodo v trgovini. Mi smo to poskušali prikazati v elaboratu z grafičnim prikazom, kot je razvidno za 1000 litrov vode iz pipe lahko kupimo eno ali pa dve plastenki flaširane vode v trgovini. Število priključkov se pričakovano na celem območju 12 občin povečuje glede na novo priključene objekte v naseljih posameznih občinah oziroma skupaj iz 16.816 na 18.816 priključkov. V sami občini Beltinci nekih velikih sprememb ni. Občine so v sklopu projekta nadgradnja sistema bi pridobile skupno za 31,2 milijona evrov dodatnega premoženja. Skupna višina amortizacije oziroma poslovnega najema se je zaradi novo izgrajene infrastrukture zvišala za 780 tisoč evrov oziroma 38% na 2,85 milijona evrov. Občina Beltinci je s projektom nadgradnje pridobila 1,98 milijona evrov dodatnega premoženja, višina amortizacije pa se je posledično zvišala za 49.400 evrov na 223.700 evrov. Omrežnina se vodi in obračunava, kot veste, za vsako občino ločeno. V občini Beltinci so bili v letu 2023 stroški obnov in vzdrževanja priključkov za 13.860 evrov višji od zaračunanih sredstev, kar se upošteva kot povišanje osnove oziroma poračun za izračun omrežnine po tem elaboratu. Cena omrežnine se ni spremenila od leta 2020. Predračunska mesečna omrežnina brez subvencije za priključek do 20 tako znaša 9,2673 evra na priključek in je od obstoječe potrjene cene višja za 15,66%. Izračun predračunske omrežnine z upoštevanjem subvencioniranja je izračunan z upoštevanjem subvencije najema višini 55%.
Cena omrežnine se tudi v tem primeru ni spremenila od leta 2020. Predračunska mesečna omrežnina s 55% subvencijo za priključek do 20 tako znaša 6,3427 evra na priključek in je od obstoječe potrjene cene prav tako subvencijo 55% višja za 15,07%. Še analiza stroškov gospodinstva. Mesečni strošek vodooskrbe za gospodinstva s poprečno porabo 10 kubičnih metrov in priključkom DN20 se zviša za 2,9339 evra na mesec vključno z DDV oziroma 20,98%. Občinskemu svetu predlagamo, da potrdi predlagani elaborat. Za vprašanje sem pa na razpolago. Hvala. Hvala lepa. Tudi v tej točki je razpravljal prej meni odbor za gospodarstvo in tudi ta odbor je tako kot elaborat vezan za zbiranje odpadkov potrdil. Pomembno je dodati torej, da od 2020 se cena ni spreminjala in vsi vemo, koliko različnih stvari, dejstev, vsega se je v zadnjih 4 letih zgodilo. Še posebej pa ta primerjava z električno energijo je zelo dober pokazatelj tega, kako smo javni zavodi, javna podjetja in pa seveda gospodarstvo na vse zadnje bili odvisni od nihanja cen na trgu, tako da smo dejansko res prešli iz 70 evrov na 170 ali pa 190 evrov in potem si lahko hitro izračuna vsak koliko procentov v stotinah je to dodatno. Odpiram pa razpravo, izvolite. Gospod Bakan, izvole. Hvala lepa za besedo. Jaz bi imel samo eno vprašanje oziroma dve za gospoda direktorja. Kolikšne so vodne izgube v sistemu B in kako, če so oziroma kakšne so, kako jih, če se da, znižati oziroma omejiti. In vprašal bi tudi, ne, če imate podatek, mogoče nimate v sebi, za svojo lastno vas Gančanje, koliko analiz vode se opravili, to so mikrobiološke in kemične eno leto. Koliko je teh analiz in kakšni so stroški teh analiz in ali je teh analiz več ali manj, kot je bilo prej, ko še ni bilo vodovoda sistema B. Hvala. Hvala, gospod direktor. Hvala še enkrat za besedo. Hvala za vprašanje. Kar se tiče vodnih izgub, zdaj, vodne izgube so nekje se ustalile na 25-27%, govorimo zdaj o celem vodovodnem sistemu v vseh 12 občinah. Bi pa pokomentiral, da sam procent, s katerim radi operiramo, ni prav relevanten podatek. Povedal bom primer, vkolikor bi recimo naprimer v občini Beltinci postavili ene terme 3000, bi praktično lahko vodne izgube prepolovili. Pomeni, to je statističen podatek, država oziroma stroka se nagiba k temu, da zdaj začnemo preračunavati vodne izgube v ili faktor. Ravno sedaj se ukvarjamo z idejo, da bi predlagali občinam, da v sklopu dogovora za razvoj regij kandidirajo za razpoložljiva sredstva za zmanjšanje, pri katerih je cilj, da se zmanjša ili faktor za 20%, kar se nam zdi dejansko smiselno in tudi dosegljivo, kolikor bi jasno zamenjali hrbtenični del dotrajanih cevovodov, med njimi je tudi cevovod Murska Sobota Beltinci. Kar se tiče analiz, analize stanejo čez palec, bom povedal, 50.000 evrov na leto. Analiz je praktično čez 260, pomeni vsak dan se praktično, oziroma v tednu se vsak dan praktično vzamejo analize, je pa to odvisno jasno od oskrbovalnega območja in pa tudi od števila prebivalcev, koliko jih pač po zakonodaji moramo vzeti. Seveda zdaj se bo nekaj število analiz tudi povečalo, glede na to, da se omrežje razširilo še za 200 km. Hvala. Bojan Glavač, izvole. Hvala za besedo. Jaz bi imel samo za direktor eno vprašanje.
glede, to ljudje spetavljajo dosto, da ti povči za tvoj štejfcun, pač cej voda izteče in to morajo ljudje plačati. Ne? In to ne malo in so tu velik, dosto vsteči. Ne? In to je vsak dan jaško ne ideš gledati. Me zanimlja, ko se da tu rešite. Hvala. Hvala. Direktor, izvolite. Interna vodovodna inštalacija za obračunskim vodomerom je dejansko v upravljanju in izključni domeni lastnika objekta. Tak je praktično v celi državi pri vseh upravljavcih, pri vseh vodovodnih sistemih. Mi svetujemo te navodila ali pa na svete imamo objavljen tudi na spletnih straneh, pomeni, da vsak skrbi pa redno kontrolira ta, bi rekel, obračunski vodomer. Vemo, da to tudi v realnem svetu ne delaš vsak dan, ampak neko pozornost je pa treba dati. Največ izkušnje iz preteklosti dejansko kaže, da se največ okvar zgodi ali pa se ugotovi spomladi, ko dejansko ljudje ugotovijo, da so pozabili vrtne pipe odprte, ko so zadeve po zimi zmrznile in začne voda iztekati brez, da bi to občani ali pa uporabniki zaznali. Žal je tako, da je treba vodo plačati, upravljavec ima dejansko stroške s tem, ko plačuje energijo, vodna povračila in pa jasno vse ostale stroške vezane na zajem in pa distribucijo vode. V letošnjem letu nameravamo izvesti razpis za digitalizacijo popisa vodomerov, pomeni, pričeli bomo z tem, da bodo očitki praktično na mesečnem nivoju in se bo tudi ta, rekel, nevarnost, da bi, ali pa možnost, da bi iztekale večje količine vode, tudi bistveno zmanjšala. Je pa za to potrebno nekaj časa, veste sami, da se vodomerov ne da zamenjati čez noč, ampak bo trajalo to 5 let, pomeni, začnemo pa s tem procesom verjetno v jeseni letošnjega leta oziroma najkasneje v spomladanskih mesecih prihodnjega leta, tako da bo ta zadeva tudi manj pereča. Hvala. Če gospod Frčak. Hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni. Jaz bi vseeno imel eno vprašanje za gospoda direktora. Kot ste že omenjali, občina Beltinci je gratala bogatejša. Se strinjam, ko je gratala bogatejša. Vendar po drugi strani pa je občina toliko pa toliko let pa občani mogli reševati z omrežnino in z vodov, kajti ta pomurski vodovod, ki se je zgradil, da je potrebno ta sredstva vrniti. In to se že zdaj kaže v tem primeru. In vsekakor me pa moti, da je to zdaj naenkrat 20% zvišanje. Tako, hvala lepa. Hvala. Še morda kdo. Direktor, izvole, če pojasni, za koje je 20%, mislim pa, da je bilo povedano med obravnavo, izvole. Zdaj, če sem prav razumel vprašanje, pomeni, vsa infrastruktura je v lasti občin, za katere dajemo, plačuje javno podjetje poslovni najem. Občine so v skladu zakonodajo vezane na to, da bi naj vsa ta sredstva vlagala nazaj v komunalno infrastrukturo. Jasno, nam je želja in interes tudi, da se to dejansko dogaja. Prav tako je prav, da se občine angažirajo v sklopu projektov, kot je bil nadgradnja vodovoda sistema B, kjer se je pridobilo kar nekaj nove infrastrukture in obnovilo kar nekaj stare infrastrukture. Tako da pozdravljamo to, da se pač sredstva vlagajo nazaj v obstoječo infrastrukturo, da jo držimo pri kondiciji oziroma, da naši zanamci ne bodo imeli težav, katere smo imeli mi, ko smo podedovali infrastrukturo, ki je bila dotrajana.
če ne zaključujem. Zveda, kar se tiče tega, kar je bilo čisto na koncu strani direktorja pri predstaviti izpostavljeno, iz možnosti nadaljnje tretje faze in pa še naprej, sam osebno smatram, da ne vem, če gremo potem v pravo smer, ko bomo spet iz dogovora za razvoj regije jemali denar za te stvari, kaj ti na vse zadnje država v ustavo zapisala pravico vsakega do vode in potem naj tudi država v proračunu zagotavlja sredstva za te namene, ne pa da sredstva iz dogovora za razvoj regije, ki jih itak je bistveno premalo od tistega, kar bi vsaka regija želela, namenjamo potem za stvari, ki so daleč od tega, da bi bile razvojno naravnane. Mi se še vedno, nažalost, v 21. stoletju pogovarjamo o pravici do vode, pa do kanalizacije, pa ne vem česa, pri čemer se preostali svet pa pogovarja že o umetni inteligenciji in pa vsem ostalem. Treba bo enkrat tudi jasnosti povedati, da Slovenija ne bo več dolgo položaju kot je, da se razvijamo in da bomo verjetno v naslednji finančni perspektivi neto prejemni, kar pomeni, da sredstev ne bo več toliko na razpolago, niti ne bo toliko nepovratnih sredstev, kot smo je vajeni in bomo enkrat morali tudi županje in župani in pa seveda predvsem državni zbor z vlado na čelu povedati, da je potrebno začeti pripravljati projekte, ki bodo res razvojno naravnani, ki bodo dejansko naslavljali vse tisto, čemor smo kot družba dejansko, v kateri poti gremo, se pravi, tudi vse ostale nevšečnosti, ki se nam dogaja z takšnih in drugačnih stvari, poleg globalizacije, ki smo jo podpirali vsi do maksimuma in pa potem do tiste slepe odvisnosti od enih dveh držav, ko ni pol prevodnikov in tak naprej, tudi tukaj se bomo morali zavedati, da očitno pot, ki smo jo šli, ni bila glih pravilna. Tako da pravim toliko samo morda za razmislek vsem, da je tudi to, kar je morda gospod Ferčak na koncu želel povedati, da tisto odločitev v preteklosti je dejansko bila namenjena temu, da se res čim prej zagotovi potem voda vsem tistim, ki je ne rabi, vse ostalo pa najverjetno poskrbi država in ne občinski proračuni, ki so dejansko tako ali tako namenjeni že za reševanje marsikatere pristojnosti, ki je strani države delegirana na občino, finančni vir pa ne gre istočasno. Prehajamo na glasovanje o sklepih in prosim za prisotnost. Hvala, glasujemo. Kdo je za predlagan elaborat? Najzajem proti, hvala, slep sprejet. Hvala lepa, direktor, za obširno predstavo in pa seveda za odgovore. Lep dan še naprej in pa prehajamo na sedmo točko. In to je obravnava in sprejem odloka o dodeljevanju proračunskih sredstev za razvoj podjetništva v občini Beltinci. Kar se tiče tega odloka, veste, da smo imeli na prejšnji seji že v obravnavi, prvi obravnani bil je dan tudi 15-dnevno javno obravnavo v mestnem času oziroma v času javne obravnave ni bila prejeta nobena pripomba oziroma dopolnitev niti amandma k odloku. Tako da ta odlok je sedaj pred vami v drugi obravnavi kot torej logična posledica tega, kar je bilo že prvič predstavljeno in nekako smo se tukaj na občinski upravi sodelavci dogovorili, da peljemo stvari naprej tako kot prvič seveda zahtevajo od nas zakonske določila in pa predvsem podredni akti, predvsem pa nekako, da torej zagotavljamo rešitve in pa posledice, ki so nekako transparentne, učinkovite in pa seveda čim bolj približane nekako tistim željam in pa zahtevam, ki nam jih okolje determinira. Tako kot sem povedal, vse tisto, kar je bilo takrat potrjeno v prvi obravnavi, ostaja isto, ne spreminja se čisto nič in morda nekako odpiram samo razpravo, če bi kdo slučajno samo še nekako vprašanje, ampak vse ostalo je pa torej v skladu s poslovnikom tako ali tako časovno za nami. Če ni razprave, potem zaključujem, pa prehajamo na glasovanje. Odklepo, kajti tudi o tem samo toliko morda povem, je odločal odbor za gospodarstvo, tudi potrdil. In pa zelo prosim predsednika statutarno-pravne komisije vseeno, da
poda še njihovo stališče, čeprav tudi to stališče pozitivno. Izvolite, predsednik. Hvala za besedo. Lepo zdrav vsem. Statutarno pravno komisijo se je sestala na 9. redni seji 21. maja v razpravi o odloku o dodeljevanju proračunskih sredstev za razvoj podjetništva v občini Beltinci ni bilo podanih pripomb na predlagano besedilo odloka. Tako smo člani statutarno pravne komisije ugotovili, da ima predlagani akt predpisano obliko in vsebino in da ni v neskladju z ustavo, zakone in drugimi veljavnimi akti občine in sprejeli sledeči sklep. Statutarno pravno komisijo občinskemu svetu občine Beltinci predlaga, da sprejme odlok o dodeljevanju proračunskih sredstev za razvoj podjetništva v občini Beltinci v predlagani obliki in vsebini v drugi obravnavi. Hvala lepa. Odpiramo torej razpravo, ki smo jo zaprli, in pa prehajamo na prisotnost. Najprej izvolite. Glasujemo, kdo je za predlagan odlok. Soglasno 17 in hvala lepa. Zaključujem 7. točko in pa prehajam na 8. točko, in sicer obravnava in sprejem programa ukrepov za dodeljevanje finančnih spodbud za razvoj podjetništva v občini Beltinci za leto 2024. Na kratko, se tako kot pri odloku iz preteklih let tudi pri samem programu ne spreminja, za razliko od preteklih let, nič, razen finančna sredstva, se zaradi tega, ker so bila nekatera izplačana šele letos za nazaj, ustrezno korigirajo in se ustrezno znižajo, vendar pa ukrepi nekako ostajajo enaki, podobni, torej za spodbujanje investicij, potem spodbujanje nekako začetnih investicij in pa investicij v razširjene dejavnosti, spodbujati želimo še naprej odpiranje novih delovnih mest in pa tudi samo zaposlovanje. Potem nekako glede na to, da je v preteklosti kar nekaj prošen, prihajalo tudi iz nekako segmenta spodbujanja zagoja in pa razvoja inovativnih tehnoloških podjetij, tudi ta namen namenjamo sredstva in pa seveda tudi za socialno podjetništvo namenjamo zneske, ki so primerni. Je pa tudi pomemben drugi del, seveda, da vkolikor na katerem ukrepu ne ostaja, ne porabimo vseh sredstev, lahko komisija prerazporedi ta preostanek sredstev na druge sprejete ukrepe, ki morda bodo imeli manjko sredstev, pa je dejansko prošen več. Tako da pravim, to spodbujanje je v občini Beltinci prisotno vrsto let in verjamem, da bo ostalo naprej. Seveda, v kakšni obliki v prihodnje se bomo še vedno pogovarjali tudi pri naslednjem proračunu. Vendar pa nekako smatramo, da vsako leto je seveda razveseljivo po eni strani, ko pride prošen za sredstva več, kot jih razpišemo. To pomeni, da imamo aktivne, tako SP-je, tako obrtnike, kot tudi pravne osebe in tako naj ostane še naprej, kajti samo na ta način, da bomo imeli ustrezno delovno mesto z višjo dodano vrednostjo, bomo nekako kot občina še naprej rasli, predvsem pa bomo po eni strani seveda zanimivi, da bodo tudi mladi ostajali doma in pa da bomo določene mlade od drugot morda privabili tudi medse, kajti tako kot sem prej povedal, imamo zelo zdravo, varno okolje in ta nekako segment je potrebno nagovarjati, opozarjati na njega in pa ga tudi poskušati čim bolje prikazati, torej da je občina res primerna za ne samo bivanje kot spalno naselje, ampak tudi da želimo imeti ustrezna delovna mesta, ki bodo potem seveda pogojevala še več ljudi, da ostaja tukaj. Odbor za gospodarstvo je tudi o tem razpravljal in tudi tukaj sprejel pozitiven sklep, torej da je predlagal potrditev programa ukrepov za dodeljevanje finančnih spodbud in pa razvoj podjetništva in nekako odpiram razpravo. Izvolite. Če ni razprave, zaključujem in pa prehajamo na glasovanje o programu za dodeljevanje finančnih spodbud za razvoj podjetništva za leto 2024. Prosim za prisotnost.
Glasujemo, izvolite, kdo je za predlagani program. Soglasno 16, mi hvala lepa. Prehajamo, oziroma zaključujemo 8. točko in pa prehajamo na 9. točko. To pa je nekako logična posledica, seveda najprej odloka, potem programa in pa sedaj še imenovanje tudi komisije za pospeševanje podjetništva, zaposlovanja in pa usposabljanja. Kar se tiče komisije, je potrebno povedati, da je komisija v preteklosti večkrat se izkazal kot primeren institut, ki je po ene strani seveda na podlagi kompetenčnih članov te komisije znal primerno seveda razlagati vloge, ki so prihajale skupaj seveda s pomočjo zaposlenih iz občinske uprave. Prav tako pa nekako je tudi vedno v primeru nekih dilem se posluževal poštenih meril transparentnega postopka in pa zagovarjal res čim bolj, torej to je enakovredno obravnavo vseh ponudnikov oziroma tistih, ki so oddajali svoje prošnje. Kar se tiče tega, seveda ima župan možnost, da predlaga in pa seveda občinski svet potem sklepom ustanovi občasna delovna telesa in sklep, ta komisija je seveda eden izmed takih organov oziroma delovnih teles. Predlagani so člani, ki so v preteklosti več ali manj veliki večini že bili člani oziroma so še člani iz preteklosti, tako da pred vami je sklep, ki je tukaj napisan, torej da se predlaga za člane in pa seveda tudi istočasno sedaj tudi pri občasnih delovnih telesih občinski svet postavi predsednika in to je torej za predsednika Igor Radžič in štirje člani Aleš Poredoš, Miran Mavčec, Ivan Zajc in pa Dejan Klemenčič bi naj, ali pa verjamem, da bodo člani te nove komisije za pospeševanje podjetništva, za poslovanje in usposabljanje v občini Beltinci. Odpiram razpravo, ki pa verjetno glede na to, da gre za predlog župana, težko verjetno. Evo, prehajamo na glasovanje o sklepu za komisijo. Izvolite, prosim za prisotnost najprej. Evo, hvala, kdo je za predlagan sklep. Glasujemo seveda o paketu. Hvala, soglasno 17. Mi zaključujemo 9. točko in pa prehajamo na 10. točko. To pa je obravnava in sprejem letnega programa športa za leto 2024. Kar se tiče programa oziroma same vsebine letnega programa športa, je v mestni fazi se zakonodaja deloma spreminjala, ampak mi smo stari letni program športa in ostale stvari že izčrpali in zato je bil v, že v preteklosti, v prejšnjih letih sprejet tudi nov zakon, ki je podsveral na podlagi zakona, pa potem tudi resolucijo o nacionalnem programu športa za to glih obdobje, ki se je zaključilo in smo nekako v 24. letu nadaljevali, kar je bilo nekako tudi že nastavljeno v preteklosti. Tudi ta nekako letni program športa je seveda ustrezno financiran v proračunski postavki in ta se ni spreminjala, peljemo jo naprej, ker se zavedamo, da je potrebno tudi na tem področju omogočati čim boljše pogoje, seveda prvenstveno delovanju društev, ki jih imamo vrsto in tudi vrsto teh društev je izjemno uspešnih, ne samo nekako v tem, da imajo številčno ogromno mladih pri sebi ali pa tudi starejših, predvsem, da so tudi, bom prav, na rangu tekmovanja, na visokem rangu zelo uspešni. Čestitke seveda vsem najprej in verjamem, da je tudi ta doprinos občine pomemben segment uspeha, predvsem pa, da so dejansko naša športna infrastruktura zelo, zelo dobro pripravljena in pa tudi zdržovana in pa seveda tekoče nekako se potrudimo jo tudi posodabljati. Kar nekaj športnih objektov verjamem, da bomo v prihodnje posodobili oziroma tudi naredili na novo.
Je pa dejansko pomembno dodati, da je v tem letu tudi pomemben mejnik to, da nekako bomo poskušali na razpisih Ministrstva za gospodarstvo, šport in turizem še, torej tako kot se vero marsikatero infrastrukturo prijaviti, jo posodobite, izboljšate. Ta program, letni program dela je seveda obravnavalo tudi predsedstvo športne zveze, Beltinci kot nekako delovno telo, ki je precej pristojno ali pa najbolj pristojno tudi za delovanje športa v naši občini, vse kar se tiče birokracije in pa seveda tudi pomoči z idejami, z mislimi, in je k temu predlogu podalo pozitivno mnenje, tako da tudi ta nekako del je pozitiven. Seveda je pa tudi letni program pripravljen na podlagi tako seveda vseh zakonodajnih aktov, ki so potrebni, ali katere je potrebno zasledovati. Prosil bi pa predsednik odbora za negospodarstvo, če morda doda še kaj malo več okrog same vsebine. Izvoli, Igor. Pred 3 leti temeljito noveliran zakon o športu je bil podlaga, ko je občinska uprava pripravila odličen odlok o postopku in merili za sofinanciranje letnega programa športa v občini Beltinci, ki določa pogoje, merila in postopke za vrednotenje razdelitev sredstev namenjene za sofinanciranje programa športa v Beltinci. Bom pravil nekako kot podlaga, ko se to izvede, je vsekakor sprejetje letnega programa športa, ki je danes v bistvu akt, ki je pred nami. Ta podrobno določa prioriteto financiranja v posameznem proračunskem letu, oziroma temu bi podmačev vedeli, določa področje športa in predvideva finančna sredstva po področju športa v tekočen leti. Zato je v bistvu za pripravo razpisa za sofinanciranje programu športa za leto 2024 eden od predpogojev, ko sprejmemo ta letni program športa za leto 2024. Na odbori smo neke posebne razprave glede na to, ko je skoraj enake, identičen, kot je bil v lansko oziroma predlansko leto sprejeli sklep 59/2024, ki pravi, odbor za negospodarstvo in javne službe družbe dejavnosti predlaga občinskem svetu občine Beltinci za sprejme letni program športa občine Beltinci za leto 2024. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Sam bi morda dodal samo še, da strani države se pripravlja krovni strateški dokument, v katerem se bo marsikaj, ne verjamem, da tudi dobrega napisalo. Sam sem tudi član te komisije za pripravo te strategije, tako da verjamem, da bomo tudi tisti, ki smo predstavniki lokalnih skupnosti, ne samo po eni strani seveda zagovarjali to, kar zagovarja stroka, ampak da bomo tudi morda v teh krovnih dokumentih že potem prepričali nekatere, da je potrebno še več vlagati v športno infrastrukturo na lokalnem področju in pa predvsem tega si sicer župani zveljamo tudi omogočati sofinancerske sredstva v čim višjem deležu. Nekako vlada oziroma tudi pristojno ministrstvo za šport je precej naklonjeno, ogromno milijonov evrov bo v naslednjih 5 letih se namenilo tudi temu, tako da nekako bi lahko rekli, da je pred tem delom športne, vse za kar se tiče športne infrastrukture, svetla prihodnost za športnike, pa se tako ali tako ni zabati, ker vedno dosegajo, vedno znova dosegamo ali pa dosegajo vrhunske rezultate tudi na rekreativnem nivoju in pa tudi na tistem najbolj višjem nivoju, kar je možno. Zaključujem razpravo in pa prehajam na glasovanje o sklepu, torej, da se sprejme letni program športa občine Beltinci za leto 2024. Prosim za prisotnost. Hvala. Glasujemo, kdo je za.
15 glasovi za, nič proti, hvala. Pletni program je sprejet in s tem tudi zaključujem 10. točko. Prehajamo na 11. točko, to so točke, seveda pobude in vprašanja članov občinskega sveta občine Beltinci. Izvolite. Gospod Bakan, izvolite. Hvala lepa še enkrat za besedo. Jaz bi imel sicer eno vprašanje oziroma podobo bolj, verjetno bolj za direktora komune, gospoda Klemenča. Saj verjamem, ko komuna dela dobro, se trudijo, vse to. Ampak upozoril bi na kolesarsko stezo Gančane Beltince. To je res oska steza in ko trava zraste, mislim, kot naj pošnje, ko trava zraste z obe strani, je ta steza podobno bolj peš pot in ne pa kakšne kolesarske steze. In je kar nevarna, težko se ljudje, težko se ognemo drug drugega. Tako bi, ne vem, kakšne so tu rešitve, mogoče, če se dajo urediti bankine, saj, da bi bankine nekako se da, če se da urediti bankine, vem, kaj ne morate širiti, ampak če se da vse bankine urediti, nekako, da ima človek občutek, da je večja. Kako trava zrasta, je visoka, košnja je bila pravljena prvič pred kratkim, v tisti strani, kako so njive, in je res nevarno, ko to je trda trava, saj ti domače povedano, več špica zgravi, bicikl in je nevarno. Hvala. Hvala. Če bi vedel, kada je vprašanje, se je ogno. Bo prišel nazaj, pa bo vipan kot odgovoril. Naprej, Aleš Poredeš, izvoli. Dobar dan, tudi v mojem imene. Bom pa za jednog imel pohvalo, ne samo graje, ko imamo, ponavadi znamo samo šimfati oziroma ko nam ne poša povedate. Mislim, ko leko tako župani občinske uprave, komuni in pa ZTK je delavcom zaposlenim čestitamo dve prireditvi v tem mesecu v občini Beltince, regrutacija, čebelare, puno obiskovalcev, puno ljudi in pa v zelo kratkom času v roke enega tedna dve prireditve. Mislim, ko moramo jednog izreči pohvalo, delali so noč po den, da sta obe prireditve na zelo visokem nivoju bile organizirani in pa tudi uspele. Tako jaz se jednog še sem zahvaljujem in pa čestitam na zelo dobrem delu. Hvala lepa. Hvala lepa. Sej. Večkrat je bilo, vse z moje strani, pa tudi verjamem, da vseh vas itak povedano, da dokler bomo delali tako, kot delamo, dokler bomo imeli med sabo, ko jaz vedno pravim, društvo in pa posameznike, katerim ni nič težko, pa vse na prostovoljni bazi seveda napraviti, tako dolgo se vsaj kot župan in pa verjamem, da občinska uprava, pa tudi ZTK še in pa komuna upamo takše stvari organizirati. Hvala za, bom prav, pohvale, da živejo še vedno tudi vseh strani, predvsem pa je, bom prav, nekako najbolj tisto, ko pridejo nekateri in pravi, bili smo že na večjih dogodkih, ampak nikjer tako lepo sprejeti, nikjer tako lepo tudi program pripravljen in pa, če lahko prijemo drugo leto nazaj, če boste vsako leto zdaj naprej vi organizirali. Seveda ni želje občine Beltinci, da je edini organizator takih dogodkov, pa ne, da bi se mi bali, ampak kakorkoli, ampak prav je, da se taki dogodki organizirajo po celi Sloveniji, naj se promovira tudi čebelarjenje oziroma vse, kar se sodi zraven. Kar se po regrutacije tiče, pa bomo povedali, ja, to pa je edino v Beltincih primerno, ko se organizira in tega se tudi v vojski oziroma na ministrstvu za obrambo zavedajo. Letos ste dejansko tisti, ki ste bili videli, da ne bi seveda še tisti naj nekako pogoj, na katerega najmanj lahko vplivamo, vreme je igralo pozitivno smer in pa nastavilo prav prave pogoje, da se tudi vojsko lahko izkazalo, da so mladi videli, da smo lahko tudi zaradi vojske malo bolj mirni, pripravljenost je na primerni ravni in pa seveda predvsem, kaj ti dogodki omogočajo to, da se krepi domoljubje, da se krepi neka pozitivna energija, da se preneha tista polarizacija na naše, vaše, ne vem kakše vse,
Predvsem je to pomembno, ko na takih dogodkih doživiš torej bilo veselja in pa predvsem radost in pa da ljudje potem veseli grejo domov ali kamorkoli že, sigurno prenesejo to pozitivno energijo potem naprej in občina Beltinci je znana, potem jim občina Beltinci bo znana. Vse dokler bo sam župan potem, da bomo organizirali še marsikatere dogodke. Na vse zadnje avgusta je praznovanje 105. Obletnice združitve Prekmurja, ponovno v Beltincih, tako da spet je pred nami zelo pomemben dogodek, ki bo, verjamem, da širni Sloveniji pa tudi svetu in pa Evropi ali kakorkoli verjam ponovno pokazal, da smo Prekmurci še kako ponosni Slovenci, se pa upravičeno sprašujemo, če je preostali del Slovenije tako ponosen, da smo mi Prekmurci del Slovenije in na to jih znova in znova opozarjam, ko sem v Ljubljane, pa tudi kje drugje in tu pa tam zaleže in tu pa tam nam kaj uspe. Tudi obisk strani predsednice države na obeh dogodkih pove svoje, torej da se občini Beltinci govori in pa tudi ne samo, da se govori, tudi dejansko se misli tako kot v resni občini. Morda direktor komunalnega podjetja, vprašanje košnja kolesarske steze Gančani, Beltinci, zaraščenost kolesarske, predvsem širina in pa bankine mora biti, ne. Hvala za vprašanje. Košnja poteka skladu z letnim programom, se pravi, kosimo v teh dneh, prvi krok bomo okolik, ne, širino, pa jaz ne vem, če sem gli pravi naslov, Igor, ko to vse delali, verjetno vašem mandati, pa ste te tako boško stezo napravili, ne? Ne. No, vse drugi, Igor, ja. Igor, tako zdaj. Spraševati, za koji steza Volska bi mogli vi odgovor podati. Kaj se pa tiče zaraščenosti, bankin bodo pa tudi do zime spucane. No, to je dejansko, se pravi, bankine se bodo tudi počasi urejali, to je morda tisto, kar da potem tudi vizualno izgledala steza širše, je pa mislim, da meter pa pol, marsi kje drugje so še ožje, ampak ja, je pa pač težava, da zaraste pa hitro. To pa smo, vsi, ki se peljemo, vidimo dejansko, da pa je tudi narava dejansko igra zanimivo vlogo z primernimi, seveda, vremenskimi vplivi, vlaga, toploto in potem trava nenormalno raste. Bomo pa torej, tako kot je bilo, uredili in pa poskušali ta letni program zasledovati, da bo čim manj težav. Še morda kdo? Če ne, potem zaključujem z pobudami in vprašanji in pa prehajamo na 12. točko, to je poročilo župana o pomembnejših dogajanjih v občini Beltince. Kar se tiče seveda pomembnejšega dogajanja, nekaj smo zdaj že na račun tudi pohvale strani gospoda Poredoša izpostavili, torej regrutacija in pa predvsem tudi ta organizacija Svetovnega dneva čebel. Kako sem povedal, če veš, da imaš okrog sebe zaupanja vredne ljudi, si upaš narediti dovrstne dogodke. Tudi z moje strani se večkrat pohvalim in pa še enkrat pohvalim tako od komunalnega podjetja ZTKŠ-ja, kot seveda vseh mojih sodelavk in sodelavce na občinski upravi in pa seveda potem vse ostale, prav pa predvsem njih, ki so bili kot prostovoljci, torej predstavniki različnih društev, različnih sfer, takšnih in drugačnih. Zato nam je tudi uspelo, ker smo se ponovno znali združiti v nekem enotnem cilju, da dejansko naredimo ta dogodek tak, kot se spodobi in pa seveda kot se na koncu spodobi za pedigre, ki ga ima občina Beltinci na tem področju. Tudi na vse zadnje, Rejl Dimekov je odlično sovpadal z prireditvijo. Tudi predsednica republike je z velikim veseljem izrekla pozdrav in pa tudi jih poslala na pot. Prišli so vsi zdravi nazaj, to je najbolj važno. In pa cele, pa veseli zraven, tako da je to spet nekaj tistega, ker sem povedal, da se pač v Beltincih radi veselimo in radi nego širimo pozitivno energijo. Potem pa seveda vsi ostali dogodki, ki so bili izvršeni v preteklosti, torej uspevajo in tako naj tudi v naprej. Pred nami je ogromno lepih dogodkov, recimo ravno danes zaključujemo tridnevno nekako zborovanje, sestankovanje
z projektnimi partnerji iz 11 držav. 3 dni smo jih gostili kot vodilni partner na projektu Rural. Če gledamo tako, Beltinci so se zapisali sedaj spet na nek nov zemljevid, tako v Bolgariji kot Slovaški, Črni gori, Bosni, Srbiji, Hrvaški, Madžarski, Avstriji in še bi lahko našteval te države ob reki Donavi. In med nami so bili direktori, med nami so bili župani, tudi pomembnih občin okrog nas, občin, ki so po velikosti 10-krat večje od občin Beltinci in še več, ampak smo eni mali Beltinci uspeli na tem projektu biti kot vodilni partner. Tudi to za nas pove, da smo dobili referenco in verjamem, da bomo projekt sodelavci izpeljali v najboljši moči in pa tako, kot je dejansko se tudi od nas zahteva. Primer dobre prakse tega projekta že širimo po Evropi, bili smo v Avstriji, bili smo v Beogradu, kličejo nas na Slovaško, v Bolgarijo, tako da to pomeni torej, da bo občina Beltinci se še bolj nekako na ta zemljevid resnih evropskih projektnih partnerjev postavljala in na ta način verjamem, da bomo tudi prepotrebna sredstva pripeljali v naš proračun, da bomo potem lažje investirali določene stvari. Torej, mi smo počasi res tista občina, ki bo, verjamem, da tudi projektno pisarno, ki jo sedaj imamo oblikovano, uspešno nekako promovirala in pa tudi zagotavljala sredstva za njeno delovanje iz evropskega denarja oziroma državnega in ne z proračuna, tako da tudi to je zelo dobro zapovedati. Tako da smo na pravi poti, verjamem, tudi z vašo pomočjo, tudi z tem, da tu pa tam sprejmemo kakšne odločitve, ki morda niso najbolj povšeči našim volilkam in volilcem, ampak na vse zadnje tudi javni zavodi, pa naj se gre za zdravstveni dom, lekarne, vrtce, šole, kot tudi javno podjetje, pa naj je to komunalno podjetje, naj je to Zabermacher komunala, Cerop ali pa še katero. Tudi oni imajo stroške, tudi oni za svoje poslovanje rabijo, da je določen denar in tudi oni zaposlujejo naše ljudi, ogromno jih je zaposleni v tej sferi in prav je tako, da se tudi do njih obnašamo, tako kot se moramo obnašati seveda sami do sebe in pa do svojih proračunov, torej gospodarno, ekonomično, racionalno, to tudi na vse zadnje vseh zahtevamo in številke nam še vedno govorijo, da tudi tu in tam, ko podražimo kako zadevo, seveda jo podražimo na točno določenih argumentih, ki so zakonsko in pa seveda tudi s podzakonskimi akti okrepljeni in tako je tudi prav, jaz verjamem, da tako kot sem prej povedal, včasih res premislimo preden kaj takega povemo okrog gospodarskih javnih služb, predvsem znamo ogromno krat kritizirati, pravim po drugi strani pa pozabljamo na vse tisto, kar za luksus tu in tam pa porabimo, ampak tudi to je prav nekako sestavni del tega. Občinski proračun je izjemno socialno naravnan, ogromno subvencij dajemo, vsega pa nažalost tudi ni moč nekako iz proračuna pokriti, ker potem bomo pač lahko smo najbolj socialna občina, pa ne bomo imeli investicijskega kapitala. Ampak jaz mislim, da naš največji kapital so še vedno ljudje in pa seveda dogodki okrog nas, poleg seveda gospodarstva in če že govorimo o dogodkih, pred nami so Jeričevi dneve, nekako smo ponavadi rekli, da z Jeričevimi dnevi začnemo z tistim najbolj plodnim delovanjem, kar se tiče dogodkov. Sedaj smo res imeli ta dva dogodka, ki sta malce morda po velikosti izstopala, ampak tukaj je, torej v Dokležju se nekako začenja z Jeričevimi dnevi žabijo nočjo, potem je seveda pred nami Langašijada in pa 50 let nogometnega kluba v Lipi, izredno nekako tudi častitljivost, torej 50 let, da nekdo ohranja pri življenju društvu. Imamo potem seveda srečen starodobne tehnike, koncert glasbene šole, potem pa je tudi 23. v nedeljo praznovanje državnega praznika, to bo v nedeljo skupaj z glasbeno šolo, ponovno nekako tako kot ponavadi. In takoj zatem 24. junija
največji športni dogodek, kar se tiče dogajanja v povezavi šport in pa družbeno dogajanje, torej Pomurski športni festival na Melincih. Cel teden bo, verjamem, da spet pestro, tako kot smo zdaj že na Melincih tudi vajeni. In pa seveda nekako tisto našo standardno junijsko srečanje skupaj z godbo, Bakovci in pa Mažoretkami letos v Lipi pod Gimlo. Kajti povedali smo, da bomo poskušali vse vasi naše občine obiskati, tudi zgodbo, vsako leto pričarati neko dobro, lepo vzdušje in verjamem, da bo to tudi v Lipi, tako kot je bilo v Beltincih primerno, dobro, tudi v Vižakovci smo že bili. Potem so tukaj Puškači pred nami junija, potem pa zakorakamo v julij, ampak o tem verjamem, da se bomo pogovarjali po mojem že na junijski seji, spet ne morem mimo Lipe, za krumplo v nočjo in pa seveda v sredini julija potem mednarodni folklorni festival. Tako da tu gremo tako, kot smo vajeni. Zdaj, seveda ostale stvari, kar se pa tiče morda delovanja, občina Beltinci je z svojo upravo torej prešla na oddelčni format delovanja, kar pomeni, da ni več enovita. Imamo določene vodje oddelko in pa seveda vsak vodja bo imel oziroma že ima nekatere zaposlene, ki bodo prvenstveno ali pa najprej odgovorni njemu in pa seveda potem tudi direktor in pa na koncu šele županu. Kaj to pomeni? Jaz verjamem, da bomo še bolj učinkoviti, še boljši servis za občane. Nekatere analize delamo, nekatere analize bomo še naredili, ki bo verjamem, da bodo pokazale, da smo napram preteklosti res se nekako izboljšali tudi na tem, da hitreje rešujemo zadeve, pa morda niti ne toliko hitreje, koliko še kvalitetneje prihajajo naše občanke in občani do informacij, do storitev, ki jih občine lahko nudimo. V mestni fazi seveda tukaj tudi z delovno skupino zelo aktivno delamo na izdelavi strateškega razvojnega programa za naslednjih 10 let občine Beltinci. Tako da tudi ta dokument verjamem, da bo v letošnjem letu ugledal luč sveta tudi z pomočjo vas, svetnice, svetniki in pa seveda predvsem z nekako v luči tega, da bo tudi deležniki z družbe oziroma naše občanke in občani čim bolj prisotni. Izvajajo se marsikatera tudi gradbena dela oziroma dela na potrebnih infrastrukturah in seveda bomo delali še naprej aktivno. Vsakršne vprašanja, dileme, tako kot vedno ponavljam, naj se izpostavijo čim prej. Dosegljivi smo sodelavci na občinski upravi ali preko maila, telefona, osebno, kakorkoli. Tako da poslužujte se teh nekako poti. In pa še enkrat, če smo začeli s pohvalami, tudi zaključimo zahvala vsem tistim, ki res nekako se trudite vedno, da so torej dogodki v občini Beltinci vrhunsko organizirani in pa seveda zahvala vsem, ki ste ali še boste v tem času osvojili takšne in drugačne priznanja, medalje. Tudi navsezadnje 9. šolci zaključujejo počasi svoje, tudi matura se zaključuje počasi in tudi njim nekako želim vse dobro vsem tistim, ki so tih pred tem, da bodo še oddelali velik del mature, da bodo čim bolj uspešni, da se vpišajo vse na fakultete, ki jih želijo in pa da na koncu bomo čez nekaj časa govorili, da smo v občini Beltinci še pa tudi ustvarili pogoje, da mladi ne bodo pretirano odšli. Oziroma, če že grejo na šolanje, če že grejo pridobivati neke izkušnje v svet, da se bodo vedno vračali. In čisto za konec tudi pohvala nekaterim ali pa morda vsem v osnovni šoli, predvsem 9. šolki ali pa 9. šolcem, ki so naredili analizo zadovoljstva oziroma pričakovanja mladih, torej nekje teh 15-letnikov in pa 14-letnikov, kako vidijo ali pa kako si želijo živeti v Prekmurju oziroma tudi v naši občini. Izsledki oziroma izvlečki so zelo zanimivi, so pa dejansko zelo podobni temu, kar verjetno vsi mi govorimo. Torej nekako so na prvo mesto izpostavili, da želijo imeti čim boljše delovne pogoje, čim boljšo možnost poklicne poti
in bodo ostajali doma. Drugi segment, ki je bil zelo močno ali pa dobro ocenjen, pa tega je potrebno izpostaviti, pa je, da si želijo bližine svojih staršev, družine, prijateljev in pa da si želijo bližine oziroma živeti v varnem okolju. Jaz verjamem, da občina Beltinci jim vse to že sedaj nudi ali pa morda na delovnih mestih še bomo morali naredili ostalo, pa mislim, da že imamo in verjamem, da pred nami ni tako slaba prihodnost, kot morda nekdo po statističnih podatkih načrtuje. Hvala lepa za današnjo sejo. Najverjetneje se bomo videli že konci junija oziroma nekje v začetku julija, potem pa bomo zakorakali v zaslužen počitek in pa seveda, če ne prej avgusta, konc avgusta, septembra spet delati nazaj. Hvala torej še enkrat tako vam, svetnice, svetniki, kot seveda tudi vsem mojim sodelavkam in sodelavcem, da delamo ali pa da lahko delamo aktivno in pa verjamem, da bomo delali še naprej. Zahvala pa pravim tudi vsem občankam in občanom, da nas nekako z dobrimi dejanji, besedami podpirate.